Lepo zdrav vsem skupaj. Predstavljamo Jazz Bass Flight EJB 10, Electric Jazz Bass 10. Long scale vrat, rosewood neck, dva single coil magneta, en bolj pomaknjen proti, se pravi malo bolj na sredini, drugi bolj proti bridžu. Pasivna elektronka, kontrola barve tona. Prvi magnet. Drugi magnet, kombinacija obeh. Jazz bass je all around instrument, top 40. Na njemu se da igrati praktično vse od rock, heavy metal, pa tudi do funk, jazz stvari. Magnet na neku. Bolj okrogl sound, malo več basa. Nastavimo ga tako, da prvi kontrol obrnemo do konca, drugi ga zapremo. Se pravi, zadnji magnet zapremo. Bolj za rock'n'roll stvari, za stvari, ki rabi več, se pravi, podna, grunta. Bridge magnet, malo bolj tight sound, bolj našpičen, malo več srednjih tonov. Ponovadi ga uporabljamo za kakje bolj pop stvari, ki rabi malo več pika oziroma že bolj pop funk komade. Odpremo, se pravi zadnji magnet, bridge magnet do konca, blend nekje na sredini. Let's go! Thank you.